Narejen imamo programček, ki v okolju za izrise omogoča, da na izris postaviš tabelico s tolerancami. Deluje na podoben način kot ukaz, ki je bil že dolga leta nazaj vgrajen v AutoCAD mehaniku. Ko se zadeva namesti, se pojavi nov ukaz, in sicer v tem razdelku Table. Reči smo pa tabela tolerance. Zadeva deluje tako, da pobere vse tolerance, vse mere, ki imajo tolerance v določeni obliki, se pravi spisane v taki obliki. Če ima recimo zraven že odstotek napisan, teh ne pobiramo in niti ne pobiramo ujemov. Nastavi se lahko vnosna točka tabele. Ta točka določa, v katero smer se potem tabela razteguje, če se dodajajo kakšni vnosi noter. Recimo, da je spodaj levo. In pa od nastavitve se lahko nastavi, katere stolpce ta tabela vsebuje, skratka, na kak način so ti podatki prikazani. Se pravi, želimo, da prikazuje dimenzijo, dajmo mogoče se vklopiti zadevo. Zbere se lahko font, višina črke in tako naprej. In ko rečem vstavi tabelico, se ta tabela pojavi na tej risbi. Če jo zdaj pripnem na tale spodnji vogal, bo vedno ta vogal zasidran na tem mestu. Zdaj, ta vsebuje vse možne stolpce. V realnosti je to malo preveč, ponavadi ljudje hočejo imeti samo tele dva. Tako da lahko to tabelo popravim, se pravi, če še enkrat kliknem nanjo. Vidim jo tukaj le not v zgodovini, posebno na koncu ima spredaj, in če ukaz še enkrat kliknem, se odprejo okna, kjer lahko potem določene stvari popravim. Zdaj, če čem vsebino spreminjati, moram vreči ven pa še enkrat vstaviti. In bom zdaj v tem primeru izbral samo tele tri opcije. Tako. Posodabljanje tabele je ročno, v tem trenutku, se pravi, če se pojavi nova mera oziroma če kakšna mera izgine, recimo, da tole vržem ven, se to ne odraža avtomatsko v tabeli, ampak moraš še enkrat ukaz pritisniti in klikniti posodobi. Takole in se en od teh vnosov izgine. Je pa drugače to običajna tabelica inventorja, tako da lahko do nje dostopaš preko Edit in vidiš njeno vsebino, kjer si lahko tudi potencialno izvozi ven v Excel, recimo. To je ta trenutna funkcionalnost, prosim pogledajte, če bi vam to prav prišlo in sporočite. Hvala lepa.